Sigurno bomo stabilna država, lahko pa se močno zaplete, vkolikor bo gospod Janković kandidiral za predsednika Pozitivne Slovenije. To pomeni, da tisti, ki so v preteklosti govorili, da ne morejo sodelovati z Janezom Janšo, ker je bil pred protikorupcijsko komisijo, ista zadeva se je zgodila tudi z gospodom Jankovićem, potem to pomeni, da se lahko zgodi tudi nestabilnost. Zatuša, lahko samo še pri zdravstvenega zakona, boste podporo, če iz strani državljanske liste ne bo iskali pri opoziciji? Poglejte, jaz mislim, da treba tako dolgo v koaliciji ostavati, da se najdejo rešitve. Le takrat se lahko pozneje še nagovarja tudi opozicija. V primeru te nestabilnosti potem kaj? Pride bruseljska trojka, ker je konec vlade. Tudi Desus bi izstopil. Počakajmo. Če bi verjeli besedam, ki so bile izgovorjene po ugotovitvah protikorupcijske komisije, to pomeni to. Hvala. Sad, on god. Dobar dan. Dobar dan, gospod Lukšič. Mogoče lahko smem jaz najprej eno vprašanje o politični stabilnosti, ne? Ker je to v bistvu bo 1. oktobra ključno vprašanje Evropske komisije, ne toliko to, če smo realizirali obljube danes že spomladi, pač pa politična stabilnost. Glede na to, da ima Zoran Janković za 2. oktobra čas, da odda soglasje, še vedno ni jasno, ali bo kandidiral ali ne, ali bomo lahko 1. oktobra potem takom sploh rekli, da smo politično stabilni. Jaz mislim, da nam drugega ne ostane in bi bilo prav, da tudi Pozitivna Slovenija preneha s to igro, da je talka in z njo seveda Slovenija enega samega človeka. Mi bi morali v Sloveniji doseči politično kulturo, da se znebimo tega, da je kdorkoli talc odločitve enega samega človeka. Mi bomo reagirali v skladu z našo dolgoročno usmeritvijo, torej stabilnost Slovenije, ki je osnova za to, da bomo sploh se lahko pogovarjali o kakšnih strateških premikih. Za vašo stranko je bilo ključno zagotovilo, da ne bo posegel v minimalne plače, s tem ste zadovoljni, se sicer lahko kje druge še zataknil? Je kar nekaj še odprtih vprašanj, ker je tudi vprašanje davčnih oziroma prihodkovnih celotnih zadev, ki so vezane na neke zakone, ki so na neki točki še v usklajevanju. Ampak jaz mislim, da gremo v pravo smer in da bomo tu dosegli potrebno soglasje. Še tole, premierka je rekla, da bo na sprejetje proračuna vezala zaupnico v parlamentu. Glede na to, da je obljuba, da naj bi šla po zaupnico marca prihodnje leto, gre tukaj za nekako korak, kako bi rekli, naprej, za rezervo. Ja, pač se je ocenila verjetno, da je zdaj le za njo to dobro in za vlado. Mi temu ne nasprotujemo. Samo mi smo, to je treba spomeniti, to dal v zavezo vlade zato, da se ne bo zgodilo isto, kot se je zgodilo z Janševo vlado. Torej, ko in če vlada zgubi zaupanje ljudi, potem je treba mandat končati, treba mandat vrniti. In to je bila ideja. Ne? Boste torej vi spomnili na koalicijsko zavezo, da se gre marca po zaupnico? Jaz mislim, da bo treba iti po zaupnico ali pa odstopiti kot vlada tis hip, ko bodo ljudje rekli, da vlada ne dela več dobro. Če se bo to zgodilo, potem jaz mislim, da ta vlada ve, da je treba iti na volitve. Mislite, da bo potreben rebalans tega proračuna ali letos ali pa prihodnje leto sredi leta? Veste kaj, vsak proračun se dela v dobri veri, da rebalans ne bo potreben. Ampak hkrati nas pa izkušnje učijo, da nismo skoraj imeli proračuna, ki ne bi bil rebalansiran. Kako gledate pa vi na zaplete pri interventnem zakonu o zdravstvu, kjer ste se očitno precej udarila zdravstveni minister gospod Gantar iz Desusa pa državljanska lista? Kako se je tle pravzaprav postavili socialni demokrati? Mi smo hoteli izenačati prilive v blagajno, zdravniško oziroma zdravstveno blagajno po istih principih, kot je pri dohodnini. Se pravi, da so vsi dohodki obremenjeni. To, kar se je dogajalo v zdravstveni blagajni, je puščalo po izračunih iz leta 2005 približno 200 milijonov denarja v privatnih žepih. 200 milijonov. Kaj to pomeni za zdravstveno blagajno, si lahko predstavljate. Tu pa imamo nekatere lobistične skupine, ali pa se tako obnašajo, ki bi radi zaščitili svoje domnevne volivce, ne, da jim denar ostane v žepih,
mi drugi, ki plačujemo, naj bi pa plačevali več. To enostavno ni korektno, ni fair in jaz mislim, da bi bilo prav, da bi ta zakon šel v polnosti, tako kot je bil predlagan in kot smo mi predlagali naprej. To, kar je zdaj v igri, je pravzaprav kompromis. Tako da mi se bomo še zmeraj trudili, da so vsi ljudje oziroma vsi dohodki enako obremenjeni. Ne tako kot zdaj, ko se dela za nekatere skupine izjema. A lahko pride do kakšne krize ali resnih nesoglasij? Ne, nesoglasja so, veste, to so pač praske, ki so del političnega procesa, ampak jaz mislim, da tudi v državljanski listi dozoreva spoznanje, da se ne moramo več igrati z zdravstveno blagajno in da to treba odločitev sprejeti. Ok, hvala. Hvala. Na star prekaljen politični maček. Zadeve so v glavnem usklajene, se lahko še kje zatakne. Ja, jaz sem zelo vesel, da bo tako, da so stvari usklajene. Jaz mislim, da kaj posebnega se ne more zatikati. Tudi pri sprejemanju v državnem zboru, ne? Se ve že naprej, kdo bo glasoval za in kdo proti, ampak večina bo zagotovljena za. Kako pa se gleda na te zaplete pri interventnem zakonu o zdravstvu, kjer ste se udarili državljanska lista pa Desus? Ja, to bote morali koga druga vprašati. Reči smo to sprejeli tako kot je. Dobro. Ja. Vam proračun pravzaprav največ pobira? Ne. Ne. Poglejte, tiste podatke, ki jih imate vi, so evropska sredstva in pa integralna sredstva. Tako da evropska sredstva ima eno drugo logiko. Tisto, kar je manj, je 0,4% glede na letos in obenem pa lahko povem, da je 4% pa več glede na to, kar je Janševa vlada predvidela za 2014. Lahko v zneskih še to poveste? Ne vem natančnih zneskov, ker pri nas so seveda indeksi tisti, ki so najpomembnejši. Kaj pa bo šlo to vse za plače ali... Ne, pač... Kje? Prosim? Kje bi se to poznalo? Ni celih 4%, kje se poznajo, pa vsot malo. Ne? Nekaj tudi niženja plač v skladu za sindikati in tako naprej. Ok. Bojo bo zdaj še. Dobar dan, gospod minister, po kakšnih cestah se pripeljete do službe v Ljubljano? Cenejših ali dražjih? Ja, upam. Moj izozak. Lep pozdrav. Vesela sem, da so nas koalicijski poslanci podprli, da podpirajo naše napore, ki so bili vloženi v proračun. Vsi skupaj smo veseli, da nam je uspelo ohraniti nivo socialne države in da tega ne znižujemo. Seveda zaradi tega se zmanjšujejo in trpijo nekatere druge postavke. S tem so poslanci malo manj zadovoljni, ampak taka so dejstva. Če smo želeli ohraniti socialne pravice, pokojnine na takšnem nivoju, kot so danes, so bili potrebni posegi v druge stvari. Drugo, kar
me veseli in bi danes rada posebej poudarila, je to, da smo uspeli povečati sredstva za investicije. Res je, da so bolj ciljno usmerjene, ker so sredstva predvsem iz, oziroma investicije predvsem iz evropskih sredstev, ampak dejstvo je, da se ta sredstva, bom zdaj rekla, kar zelo povečujejo. In mogoče zadnje, ker se je veliko krat govorilo in pisalo o vsem mogočem, bi rada še enkrat jasno povedala, da se v vladi nikoli nismo pogovarjali o zniževanju pokojnin, da se nikoli nismo pogovarjali o popolni ukinitvi regresa, da se nikoli nismo pogovarjali o zniževanju minimalne plače in da se nikoli nismo pogovarjali o dodatnih posegih na plače v javni sektor. Proračunski primankljaj v letu 2014 bo znašal 2,9% in v letu 2015 2,4% BDP-ja. To je proračunski primankljaj, javnofinančni bo sicer nekoliko višji, približno za 0,5% bruto domačega proizvoda. In jaz verjamem, da so to koraki, ki bodo tudi finančne trge prepričali, da smo na pravi poti in da bo Sloveniji v kratkem omogočeno pridobivanje novih finančnih virov po nižji obrestni meri, kot je to danes. Tako da še enkrat pa tukaj tudi, bom rekla javno, zahvala koalicijskim poslancem, da tudi oni razumejo situacijo, v kateri smo, in da kljub temu, da na nek način v tem proračunu niso vidne, ne bom rekla želje, ampak potrebe, ki jih poslanci zaznavajo v okolju, so za ceno socialne države pripravljeni tak proračun podpreti. Hvala. Tu smo pohvalili vlado, da je peljala proces na način, ki je vendarle je prišel do dobrega rezultata. Predlagani proračun kaže na to, da Slovenija ima vlado, ki postavlja ljudi na prvo mesto, da so vse te diskusije, o kateri je govorila tudi predsednica, seveda del zmeraj vsakokratne proračunske razprave, da pa je potem od koalicije odvisno, na katero stran se postavi, in tako kot se je postavila vlada, se je postavila tudi koalicija. Tako da ima Slovenija vlado, ki je jasno, v kakšnem položaju je Slovenija in ki je hkrati tudi jasno, kako iz te situacije priti ven. Vsem je seveda vodilo, da ljudje živijo čim boljš v teh razmerah, to ta proračun kaže. Noter so tudi nastavki za razvoj, ki je ključen v naslednjem letu, zato da bo Slovenija prišla iz krize in da se bo lahko bolj suvereno postavljala tudi v odnosu do mednarodne javnosti. Državljanska lista bo podprla proračun. Mi smo zadovoljni, da je proračun tak, kot je, optimalen v teh časih. Je velik dosežek te vlade in te koalicije in pripričani smo, da bo tudi sprejet. Uspeli smo se dogovoriti tudi o drugih ključnih zadevah ta trenutek, ki so aktualne. In pravzaprav lahko tudi v imenu državljanske liste ugotovim, da je ta koalicija trdna, stabilna in da bo pogumno zakoračila v to zahtevno politično jesen. Hvala lepa. Hvala lepa.